Celotna kolekcija S. Oliver je prežeta z rokerskim vzdušjem. Ni preveč elegantna, ampak precej ženstvena in prefinjena. Zato so tukaj bomberi, gladke srajce, jakne iz bombaža in kombinezoni kot top kos tega poletja. Zapeljive, gladko padajoče linije so lahkotne in izjemno ženstvene, hkrati ohranjajo tudi športni duh, ki je tipičen za to blagovno znamko. V spomladanski kolekciji S. Oliver najdemo preproste tkanine in osnovne barve, ki tvorijo multifunkcionalne outfite, saj vse kose lahko pomešamo med seboj in jih tako na drugačen način tudi kombiniramo. Linija Fusion je fuzija različnih elementov. V njej najdemo pret-a-porter modo, pa tudi kose, ki prihajajo iz sveta športa. Linija je namenjena vsem aktivnim ženskam, ki se veliko gibljejo in želijo biti modno, hkrati tudi udobno oblečene. Vse tkanine so visoko kakovostne in izredno mehke, barve neutralne in primerne za vse priložnosti. S. Oliver ne predstavlja le oblek, ampak tudi zamisli in koncepte, ki presegajo kolekcijo. V njihovih trgovinah najdete veliko različnih linij in vsaka je po svoje zanimiva, saj je namenjena določeni skupini žensk. V S. Oliverju se tako dobro znajde poslovna ženska, pa tudi športnica, mlajša ženska in tista, ki ima vsak dan veliko obveznosti. Svet S. Oliver je zelo raznolik in prijazen do vseh okusov. Kontrast med prestižnimi tkaninami ter preprostimi materiali ustvarja športno elegantno podobo. Zato poskrbi tudi kontrastno oblačenje, mehki kosi spodaj in oprijeti zgoraj ali obratno. S. Oliver tudi tokrat ponuja zelo dodelano kolekcijo, ki nas je navdušila.